presenečenje za Ajdo. Ajda, ti už ta tekn vodila glasbeno daješ vic mikrofona. Kaj? Dobri je. Lee Fett. To so oni metalci? Ja. Si nora ti. Ne. Pet na dit na poved, na? Ok. Vzlo. Spravljene stroje, reče Erik. Tam stoji naš traktor. Kako dela traktor, Jaki? Kako dela? A še kdo ve? Robi, ti veš? Dobro, da. Traktor. Žujo? Sorry. Kaj pa vi? Pardon, tudi jaz glih recitiram. Fantom. Medo Jaker. Super delo Hartmuta Biberja. Gre za Medo Jaker na kmetiji. Zbirke učila. Zanimiva stvar. To večkrat ali je to bilo prvič zdaj? Ali v petkih, četrtkih imate poezijo? Slučajno literarni večer prirejamo. Kaj nas čaka? Daj te povedati. Naslednji teden? Mislim, da bomo nekaj akustičnega zaigrali. Ja? Kje? Na vest.si. Dve nekaj. Tako sem mi povedal. Tako si ti rekel. Tako sem bil informiran. Dobro sem bil. Ja? Ti kaj veš več o tem?